nešto? Super si. 9 sekundi. Eni pravijo, da morajo zadeti na lotu, da so srečni, ne? Meni so mogli oči operirati. 3 leta po operaciji oči se Mariborčanki Mojci Pepelnik še vedno smeji. Imela je tako visoko dioptrijo, da ni videla niti svojih rok. Moja najhoša dioptrija je bila -8,25, ko sem jaz. V enem očesu, drugem je menda nekaj malega manj bilo. Mojca je le ena od mnogih Slovencev, ki se je očale rešila čez mejo. Točnih številk nima nihče, priznava Marko Havlina iz Slovenskega združenja oftalmologov. Po namigih kolegov pa menda v hrvaških klinikah dela nekje med 70% in 80% vseh pacijentov, ki prihajajo v Slovenijo. Jaz bi rekel, da so nam verjetno 40% do 50% operacij, ki bi sicer lahko potekali v Sloveniji, je sigurno Zagreb odnesel. Glavni razlog – cena. Mojco je odstranitev dioptrije v Zagrebu pred 3 leti stala 500 evrov manj kot v Sloveniji. 1500 evrov namesto 2000 torej. Mrvicu nam se pomakne lijevo, Tomislave, ramenima odi lijevo, ramenima svojim, da te namestimo ravno. U nekom trenutku su naše cijene bile jeftinije, vjerovatno i zbog standarda života, jer prosječna plaća hrvatskog građanina je ipak manja od prosječne plaće slovenskog građanina. Mi smo pokušali prilagoditi naše cijene našim građanima, našim pacijentima. Pa pogledajmo, januarja lani je Slovenec u povprečju zaslužil 1000 evrov, Hrvat 260 evrov manj. Iz toga su profitirale određene okolne države koje imaju veći standard, ali su relativno blizu da nam dođu. 6 sekundi, 3 sekunde, out. In res so prišli, množično. Samo najbolj znani zagrebški kliniki, kjer dela oftalmologinja Maja Bohač, so v zadnjih 5 letih dioptrijo odstranili 6000 Slovencem. Ob našem obisku je bilo avtomobilov s slovenskimi registracijami še malo. Smo pa v čakalnici srečali Bino Šijanec iz Benedikta, ki so jo dioptrijo odstranili pred dobrim letom. V bistvu sem bila izžrebana v nagradni igri. Pove, a bi se, tudi če bi operacijo morala plačati, odločila za isto kliniko. Po pričevanju prijateljev, ki so že bili, da so tudi cene ugodne, tako da sem bila že v bistvu zaradi tega tudi preodločena. Se pravi, cena pomemben dejavnik, verjetno, ne? Sigurno. Od 600 do 1330 evrov stane odstranitev dioptrije za eno oko z laserjem pri njih. Koliko je sati? 23. Kaj zadnji pot vidijo sat? Dolgo nisem ovako, posljedno bi zdajče. Marjan Irman iz Žavca je bil pred 20 leti prvi v Sloveniji, ki je dioptrijo začel odstranjevati z laserjem. Operirati je znal že prej, a je bil laser nedosegljiv. Cena za prvega, recimo Vizexot, to je ta ameriška firma, ki je nam to ponudila, je bil laser dražji kot magnetna resonanca za klinični center v tem obdobju, da si predstavljate, kaj to pomeni. Zdaj v njegovem centru operirajo od 400 do 500 ljudi na leto in to je dovolj, pravi. Potem lahko vse pacijente pogledam tako, kot se gre, kot se šika in jim tudi omogočim potem kasneje po operaciji, da smo dosegljivi. Irman ne zanika. Na račun Hrvatov so pridobili tudi slovenski oftalmologi, pravi. Veliko ljudi je namreč le zaradi njihovega oglaševanja prvič slišalo za take operacije in pridobili so tudi ljudje. Je to recimo na trenutke agresivno oglaševanje teh raznih klinik z Hrvaške vplivalo tudi na nižanje cen pri nas? Sigurno. Priznava tudi Kristina Mikek, oftalmologinja iz očesnega centra Morena. Kaj vi dejansko naredite z očesom, da potem oseba spet vidi? V bistvu ga preoblikujemo. Se odstrani takole potem reža, se ga da na stran in tukaj se vidi, kad deluje laser. Če je oko predolgo, odzamemo malo tkiva oziroma če je prekratko, ga po eni strani spremenimo, da rata malo daljše. Cene od 690 do 1300 evrov na eno oko. Vse te cene trenutno so s popustom, se pravi, da smo se nekako prilagodili trgu, ki ga imamo tukaj, vodi si v Sloveniji, še bolj pa v sosednjih državah. Pri njih na leto opravijo več kot 500 takšnih operacij.
A dejstvo je, da laserska odstranitev dioptrije ni primerna za vsakogar. Ko govorimo o dioptriji, obstaja kakšna zgornja meja, do katere se še operira in po kateri se več ne? Pri laserski operaciji drži, in sicer nekako do velikosti minus 9 dioptrij naredimo lasersko operacijo na eni strani in pa do plus 4 pa pol dioptrij na drugi strani. Tudi če je oseba starejša od 40 let ali ima previsoko dioptrijo, moraje predlagajo drugačno operacijo. Kot je recimo ustavitev leče. Je pa takšna operacija verjetno dražja, ne? Veliko dražja, tako da velikokrat pacienta ali pa kandidata, ki se zanima za operacijo, in ga pogledamo, vidimo, da ima nekaj drugega, predlagamo drugo vrsto operacije, in ko povemo ceno operacije, so velikokrat lahko tudi razočarani. Velikokrat rečejo, a ni to tista operacija za 690, 890 ali kakorkoli že, ne? V želji potem, da bi se rešili očal, pa gredo nekateri tudi z glavo skozi zid in končajo na očesni kliniki. To je le zadnji primer, opisuje Nataša Vidovič-Valentinčič. Gospe so pa na večjih mestih v Sloveniji odsvetovali operacijo, potem je pa pač verjetno našla neko možnost v tujini, kjer so bili pripravljeni to tveganje operacije sprejeti in so jo tudi operirali. V Srbiji jo je operiral ruski kirurg, a potem se je zapletlo. Gospa je imela enostransko vnetje roženice tam, kjer je bil upravljen laser, na drugem očesu pa je ta umetna leča dodatna, ki je bila ustavljena, gospa je namreč bila visoko kratkovidna, je se premaknila, je izpadla nekako iz pravega položaja. Še en pacient, ki je v zadnjem mesecu poiskal pomoč na ljubljanski očesni kliniki, je bil operiran na Hrvaškem. Na leto je takšnih pacientov 150, kar je glede na število operacij relativno malo, a se je možnih zapletov treba zavedati. Opozarja tudi prvi mož zdravniške zbornice. Neke informacije je prav, da bolniki zberejo doma in da se čisto brezskrbno ne podajo na zdravljenje v tujino. In za brezskrbno operacijo še zdaleč ne gre. Zdaj, če so težji zapleti, prije do vnetja, ta vnetja treba zdraviti, ne? Potem, ko se zazdravijo ta vnetja, pač pacijenti vidijo megleno, vidijo jasno. Da potem lahko svetlava moti. Da ima človek občutek bolj suhih oči. Do težav lahko pride tudi po več letih, zato je najbolj pomembno, da veste, kdo vas bo operiral. Bistveno je, da imate vedno dostop do tistega, ki vas operira. Pred operacijo je torej treba vse dobro pretehtati, ali kot se spominja Mojca. V prvi vrsti, ko sem zase odločila, da bi jaz to rada šla, sem najprej preverila moje finančne zmožnosti, drugo, kam jaz grem. Ker jaz poudarjam vedno po tej operaciji že vsa leta, da nisem šla po kilo kruha, ne? Ampak sem si šla operirati meni najpomembno stvar, ki jo imam na sebi. In to so, še enkrat, vendarle vaše oči.